Medvoščanke in medvoščani, lepo pozdravljeni. Tokratna izredna oddaja televizije Medvode je namenjena poročilu o dogajanju v času najhujše poplave, ki je kdajkoli prizadela občino Medvode. Poleg Save in predvsem Sore, ki sta se razlili na širokem območju sotočja obeh rek ter obvodnih krajih vse do Rakovnika, je prizadeta tudi dolina Ločnice v krajevni skupnosti Trnovec, ki jo je poplavil potok Ločnica. Prizadeli so jo tudi številni plazovi. Plaz prav tako še vedno onemogoča dostop do vasi Osovnik. Naša ekipa je bila na terenu že v petek v jutranjih urah, ko smo spremljali neverjetno dogajanje širom celotne občine. Nekaj sogovornikov pa smo sredi dela ujeli danes, ko poteka drugi dan intervencije. Župana Nejca Smoleta smo ujeli med ogledom škode na plinovodu pod poškodovanim mostom čez reko Soro, ki vodi proti knjižnici. Jaz moram reči, da danes zjutraj sem se zbudil in najprej prvo minuto srčno upal, da je to bila sam nočna mora. Tako da evo, to je občutki v enem stavku. V Medvodah take vode še ni bilo, no, vsaj ljudje, ki so danes živi, se take vode ne spomnijo. Leta 90 je imela Sora, sta imela in Sora in Sava precej nižje pretoke kot včeraj. Tako da rezultat pač danes lahko vidimo tudi tukaj v centru, pa še po mnogih krajih v okolici Medvod. Če smo tekom poletja še nekako bili mnenje, da smo jo še kar po ceni odnesli, smo tokrat po mojem dubel porcijo z obrestmi. V samem začetku deževja, kmalu po polnoči, so se začele prve intervencije v vseh pod Polhograjci, torej Rakovnik, Vaše, Goričane, Preska, Sora. Potem se je tekom noči pokazalo kot izredno problematično območje Ločnice, plazov, zasutih hiš, avtomobilov. Potem okrog 6. oziroma 7. ure, od takrat naprej pa v zelo, zelo hitrem naraščanju Sore in potem, ko je Sora prebila pri nogometnem igrišču, torej podvoz, tudi praktično v pol ure zalila cel center. Tako da to je bilo pa potem tretje območje, ki je bilo popolnoma pod vodo. Četrto območje, ki je bilo kasneje v dnevu čisto zalito, je bilo območje Vikrč, kjer tako visoke vode tudi nihče ne pomni. Seveda tok dežja pa je dvigalno tudi povsod nivo potalnice, tako da tudi tam, kjer niso bili neposredno ogroženi od vodotokov, jih je to deževje začelo zalivati kleti, torej tudi območje krajevne skupnosti Smlednik, predvsem Hraše, Valburga, Smlednik in pa Zbilje so pač imeli precej težav s črpanjem vode. 50 ljudi je bilo evakuiranih s tem, da so enota reševanja na vodi iz PGD Zgornje Pirniče za moje pojme naredila nadčloveško delo. Mi smo imeli zgodaj zjutraj eno reševanje v Rakovniku, kjer je sred Rakovniškega polja, sredi norega pretoka Sore, ki si ga ne da predstavljati, če ga ne vidiš v živo, prišla informacija, da so sredi Rakovniškega polja, da sta dva človeka ujeta v avtodomu. Avtodom je bil pa že naslonjen na ograjo. Tako da to, kar so uspeli naši narediti v naslednje pol ure, da so ljudi dosegali s čovnom, jih naložili in odpeljali na varno, to je, pač to lahko rečeš, sem kapa dol. Tudi na otroke so reševali tam. Otroke se je reševalo tako v centru, kot zgorej, po Sori, posebej iz Seškove. Tukaj moram tudi reči, poleg gasilcev seveda neverjetna pomoč policistke postaje. Aktiviranih je bilo res ogromno policistov, ki so ne samo skrbeli za javni red in mir, ampak šli do pasu in še globi v vodo in reševali ljudi. No, tako da to je bilo kar precej ganljivo videti. Tudi občinska stavba je bila pod vodo, pa če sem iskren, pravzaprav še nismo šli pogledati, kakšno točno stanje noter, ker je bilo vsaj pol metra ali pa 3/4 metra vode noter. Sodelavci bodo jutri prišli, torej v nedeljo, pa bomo probali odpraviti isto, kar se da. Dejstvo pa je, da je krajevni urad bil do šalterjev pod vodo, da je klet bila do vrha in da je pač vse ena soba in to je vse uničeno. Še zelo mi je hudo tudi zaradi režijskega obrata zraven, ker nekaj strojev so skušali rešiti, nekaj strojev so uspeli pripeljati do polovice poti, potem je pa voda začela zalivati. Zdaj tisti, ki smo bili tukaj, dejansko vemo, da je šlo to na minute. No. Naši sodelavci so laufali ven iz občinske uprave že do kolen v vodi, tako da
ta sila vode, ki se je včeraj izkazala tukaj, je pač neverjetna. Ene dvakrat sem pomislil na to, kakšna škoda je oziroma kakšna škoda bo, pa sem pravzaprav po 5 minutah odmislil, ker se niti slučajno ne znam predstavljati, kako bomo zagotovili sredstva, da kaj tacga saniramo, da saniramo vse poškodbe, ki so nastale na javni infrastrukturi, vse plazove. Danes dopoldne smo se skušali z vojsko prebiti na Osovnik, s pomočjo oklepnika pa ni šlo. In ko človek pogleda tisti plaz pri Osovniku 1, pa z malo znanja, kako se lotevamo kakšnih plazov, veš, da se recimo samo tisti plaz najbrž govorimo o milijonskih številkah, če bi ga želeli celovito urejati. Kaj šele vse ostalo, kar sledi, ne vem, pravzaprav ne vem. In če sem zelo iskren, zdaj v prvih dneh se s tem niti ne želim ukvarjati, ker mislim, da moramo najprej poskrbeti za to, da bojo ljudje se lahko vrnili na svoje domove, da se bodo vsaj za silo, če bo le šlo, pripeljali do svojih hiš. Potem bomo pa teden za tednom pravzaprav rešvali naprej, kar se bo dalo rešiti. Ne. Ogromno število prostovoljcev je sodelovalo tako pri prvi intervenciji, pa tudi sedaj. In pa seveda mnogo je tudi ljudi, ki bi želeli sodelovati pri pomoči. Kako sicer ocenjujete pripravljenost ljudi, da pomagajo tukaj v občini? Najbrž bo njihova pomoč še kako potrebna tudi v prihodnjih? Ja, zdaj včeraj smo imeli preko 150 sodelavcev na terenu, prostovoljcev, poklicnih enot. Danes se nam je pridružila tudi vojska. Zdaj, jaz nekako rečem, včerajšnji dan smo dejansko verjetno prvi v zgodovini med vod reševali življenja. Pretežno cel dan. Danes je pravzaprav prvi dan običajnih klasičnih intervencij, torej črpanja vode, reševanja, premoženja, ker se je pač še da rešiti, ker ni zalito in uničeno. Jutri pa bo dan, ko bomo začeli pravzaprav pospravljati, čistiti in z jutrišnjem dnem tudi pripravljamo en center, kjer se bodo ljudje že danes lahko registrirali, pa bomo potem jutri po deloviščih jih povabili, da pridejo zraven. Zelo je pomembno namreč, da imamo organizirana ta delovišča, da ljudje, ki pridejo, točno vejo, kater del je tisti, ki se nekako prosi, da pomagajo ga urediti. Drugač lahko cela zadeva postane zelo kaotična. No. Ocenjujem pa ja, da govorimo verjetno o enem tednu, 10 dneh, da bomo te zadeve za silo posanirali, ampak to govorimo o tistih, ki se jih da z rokami pa z nekaj stroji posanirati, tiste, ki so pač še bolj kompleksne, tist bo pa trajalo veliko dlje. Katere so tiste prve naloge za reševanje? Prele ste si ogledovali tale plinovod tukaj pod tem mostom. Ja, danes pravzaprav gremo korak za korakom po vseh javnih službah, ki so. Moram reči, da smo imeli neverjetno srečo, da je ostalo območje žlebov, delno tudi preske, čeprav ne povsod, do te mere neprizadeto, da imamo praktično povsod zagotovljeno vodooskrbo. To ni običajno. Zdaj je pa res, da zaradi poškodb, ki so nastale na infrastrukturi vmes, je bo zdaj nekaj časa v veljavi ukrep ne prekuhavanja, ampak kloriranja na teh večjih, na tem večjem sistemu. Še vedno ni preskrbe s plinom za Medvode in Zbilje, pirniče so že. Ravno zdaj smo pregledovali torej plinovod oziroma pač težave, ki so se pojavile. Namreč na tem občinskem mostu je glavni dovod plina in ta most je pač bil do te mere poškodovan, da ne vemo, kaj je s plinom. Koliko nam bo uspelo to danes urediti, potem bomo že jutri uspeli zagotoviti preskrbo s plinom, sicer zdaj se trudimo in skušamo zagotoviti bypass preko Tacna in Papirnič, ampak ne vem, če nam bo to celoti uspelo. Ker zadeva smeti, bomo jutri začeli stvari spravljati na kup in dogovor je že z podjetjem Snaga, da bodo potem s HIAP-i začeli odvažati vse te stvari, ki so. Ogromno bo pa naplavin, mulja in tega, zato pa zdaj pravzaprav še iščemo ali Jeprc ali kakšna druga lokacija, kamor bomo to pač deponirali. Tako da, to je situacija danes. Danes se ukvarjamo s tem, enote, ki so na terenu, se pa ukvarjajo predvsem s črpanjem vode po kleteh, po stanovanjih, s pomočjo stanovalcem pri odpravljanju teh čist neposrednih škod, ki so nastale v stanovanjih, garažah, po vrtovih in pa še vedno s prebijanjem in urejanjem sanacij plazov. Na današnji dan, na ta trenutek, do Osovnika še vedno ne moremo. Osovnik je še vedno brez preskrbe z električno energijo, tudi z nekaj kmetijam še nismo uspeli vzpostaviti kontakta.
Potem imamo ravno tako še vedno težave z ločnico, tam noter je še vedno ogromne količine blata, ki polzi. Zdaj jaz upam, da bo to najprej deževje prenehalo, potem pa se tudi saj toliko ustalilo, da bomo lahko nemoteno prišli po ločnici navzgor. Na Tehovcu je plast tako zelo riskanten, da ne vemo, kako točno se ga loti, da ne bi sprožil še večjega. Tam upamo, zaprosili smo za kakšne geologe, za kakšne geomehanike, da bi zadevo pogledali, da bi nam znali tudi pravilno svetovati, kaj ne naredimo. V napiranškem koncu so se lotili resnega črpanja v Vikrčah, ker je Sava vsaj toliko upadla, da je. Dobili smo tudi pomoč iz države v smislu enote, ki črpa vodo ogromne količine v Valburgi, tako da najprej izčrpajo tisto jezero, pa potem zagotovijo to, da bomo pravzaprav lahko začeli reševati hiše. Tako da ja, delovišče je odprto ogromno danes. Imamo pomoč tudi celotne gasilske zveze IK, tako da je pet društev prišlo na pomoč našim društvom. Verjetno imate izpostavljen tudi kakšen sistem obveščanja za krajane, ki si res želijo informacij, kako pomagati, tako fizično, kot tudi finančno, na kakšen način jih obveščate. Ja. Zdaj tistim, ki bi se radi pridružili prostovoljcem, bomo zdaj odprli telefonsko številko, pa tudi spletni obrazec, kamor se lahko vpišejo, potem jih bojo pa naše službe kontaktirale in bojo jih poprosile, kdaj, kam naj pridejo in kje bo njihova pomoč najbolj dobrodošla. Bi pa že zdaj izkoristil to, da res poprosim ljudi, ki bojo dobre volje, ki bojo prišli pomagati, da pa nesejo čim več opreme v doma. Mi nimamo metel, šafel in lopat in vsega tega. Sploh tisti, ki imajo doma mogoče kakšen traktorček s kakšno prikolico, kakšen plug, kaj tacga, ogromen imamo naplavin. Se pravi, tisti, ki so vešči dela z motorno žago, bodo nepogrešljivi tukaj le kar nekaj časa, da vse izžagamo. Če pogledate samo nogometno igrišče, jaz mislim, da imamo za kar nekaj prikolic robe tam, da, ali pa na mostu za nami. Ne. Štab civilne zaščite se je v športni dvorani Medvode oblikoval po noči s četrtka na petek. Od tam poteka koordinacija celotne intervencije. Pred mikrofon je stopil poveljnik občinske civilne zaščite Franci Jarc. Na kakšen način ste pravzaprav izvedeli, da se res dogaja? Najbrž tudi po opozorilih vremenoslovcev ste bili bolj pozorni. Tako je, Janži, to se pravi v četrtek. Popoldne so se začela opozorila strani ARSO, mediji so povzemali ta opozorila, vendar smo se prvič soočili s tako resnimi opozorili, tako verjetno niso ljudje vzeli čist resno. Vendar žal so ta opozorila bila res prava opozorila in zgodilo se je ravno to, kar je bilo napovedano. V Medvodah kmalu po polnoči, to se pravi v začetku petka, so se začeli klici po ekstremno visoki količini padavinskih voda, začelo so se črpanja vode, začelo so se pojavljati plazovi in tako se je nadaljevalo celo noč in praktično cel včerajšnji dan. Tudi danes dobivamo še pozive, tako da zadeva še nikakor ni zaključena. V katerem koncu se je vse skupaj začelo? Ja, največ se je začelo ob znožju Polhograjskih dolomitov in pa preko Polhograjskih dolomitov, to se pravi, če gremo proti iz Preske, proti Tehovcu gor, iz Sore po Ločnici, iz Sore na Osovnik. To je vse povezano s podrtim drevjem, s plazovi, z zaprtimi prometnicami, po ravninskem delu pa seveda voda, padavinska voda, meteorna voda, vse je zalivalo stavbe, kleti, garaže, žal. Že zelo kmalu ste morali izvesti tudi evakuacije? Ja, kmalu po polnoči je bila izvedena evakuacija prebivalcev iz Sorških dvorov, to je iz doline Ločnice, kajti praktično so tako prebivalci kot prvi naši reševalci, gasilci iz PGD Sora, bili skoraj ujeti za nekaj časa v Sorških dvorih, vendar jim je uspelo, da so ljudi uspešno evakuirali. Izvedena je bila pa tudi evakuacija prebivalcev iz Seškove ulice v Medvodah, to je poleg reke Sora. Za koliko ljudi je bilo torej potrebna evakuacija?
Evakuacija je bila potrebna za okoli 60 ljudi, nastanitev pa za 30 ljudi. Skoraj polovico je bilo nastanjenih v motelu Medno in druga polovica v policijski akademiji v Tacnu. Če gremo mogoče na tiste stvari, ki so najbolj povzročile škodo, torej rekli smo plazovi in pa pač poplavljanje, recimo s čim so se pravzaprav tisti, ki so posredovali na terenu, morali soočiti? Kaj je recimo tista prva stvar, ki so jo morali storiti, poleg tega, da so recimo reševali ljudi ven iz njihovih stanovanj? Ja, prva zadeva je sigurno, da so poskrbili za svojo varnost samih posredovalcev in kolegov posredovalcev, to se pravi posredovalnih ekip na terenu. Drugače pretijo vse nevarnosti, a ne, recimo, če gledamo plaz, mogoče nekaj vidimo, da je splazil, nekaj ne vidimo, da bo še plazilo in da lahko zasuje tudi posredovalce. Potrebno je biti zelo, zelo pozoren in pa preudarno delati, ravno tako poplavljene stavbe, a ne vstopi v te stavbe, notri je lahko še elektrika, voda, vemo, da je to nevarno in lahko tudi v končni fazi smrtonosno. Temelj sistema zaščite in reševanja so seveda prostovoljni gasilci v občini Medvode. To so tisti ljudje, ki prvi dobijo poziv in grejo prvi na teren. In oni poberajo stanje na terenu in ko se vidi, da, bom rekel, gasilski resursi ne bodo, da jih ne bo dovolj, da je potreba po tehniki, se aktivira štab civilne zaščite, v Medvodah je bil ta štab aktiviran zelo hitro, že po noč, mislim, da okoli tretje ure, da je bilo in ta je potem začel zagotoviti, da je zagotovil svoje druge resurse. Včeraj, to se pravi v petek, so bili aktivirani pogodbeniki občine Medvode, ki so prišli nam pomoč. Danes imamo recimo v Medvodah slovensko vojsko, 6 vozili z 21 vojaki. Na pomoč je priskočila preko regijskega aparata gasilskega tudi gasilska zveza IK s 4 ekipami in vodstvom, skupaj 33 posredovalcev, tako da pač sproti prilagajamo. A ne? Treba je skrbeti tudi za dobavo elektrike, vode, plina, kar trenutno še ni na celotnem področju, vendar se zadeve počasi urejajo, da ne govorimo o čiščenju in pa podobnih zadevah. Česa takega najbrž res niste pričakovali, pa vendarle imate najbrž načrte za to vrstne dogodke že vnaprej. Predvidene je tako potekalo, kot ste mislili? Seveda pripravljamo se, kakor se lahko pripravljamo na te zadeve. Je pa, bom rekel, vreme v zadnjih letih postalo zelo nestanovitno in nepredvidljivo. Kar smo opazili tudi člani štaba civilne zaščite občine Medvode in moram reči, da smo imeli do teh dveh intervencij ta teden in prejšnji teden 3 štabne vaje ravno na to temo. Tako da, bom rekel, danes štejemo že preko 200 lokacij, nekako to vse obvladujemo v teh dveh dnevih in sigurno so une vaje, ko smo imeli teoretične pripomogle k temu, da je. Pač za vse bomo mogli orientirati v bodoče verjetno na te vremenske neprilike, skupaj z občinsko upravo iskati možnosti, da čim boljšo pripravo, čim boljšo organiziranost, težko je pa nekaj fiksno predvideti, kaj in kako bo. Treba je pač včasih nekatere zadeve tudi prilagajati. Kako je pa sicer, bom rekla, z materialnimi sredstvi, s tistimi oziroma delovnimi pripomočki, je tega dovolj recimo za posredovanje ob takšnih nesrečah, kot je ta? To se pravi, ker, bom rekel, sistem zaščite in reševanja v Medvodah je organiziran tako, da pogodbeniki z občino Medvode, ki sodelujejo v zaščiti in reševanje, sodelujejo s svojimi resursi, svojimi materialnimi sredstvi in tudi s svojimi zaposlenimi. Je pa štab občine civilne zaščite občine Medvode in občine Medvode poskrbila za to, da smo imeli v našem skladišču materialno-tehničnih sredstev
kar nekaj cerat za prekrivanje in takšnih in podobnih zadev, ki smo praktično vse zdajle spraznili. Imeli smo tudi nekaj napolnjenih vred s peskom, ki so takoj šle ven. Priskrbeli smo, mislim, da okrog 40 do 50 kubikov peska in pa prazne vreče, tako da je nekaj prostovoljcev in pa mogoče, mislim, da celo del Slovenske vojske včeraj polnil te vreče, da so krajani lahko dobili vsaj del vreče napolnjenih, da so lahko odnesli in zaščitili svoje imetje. Kako pa sicer odziv ljudi? Vsi vemo, da takšna nesreča povzroči različne odzive, na kateri poskušajo pomagati, spet drugi v bistvu bolj kot ne zgolj firpcajo. Kako vi recimo ocenjujete stanje na terenu včeraj, ko je bilo res katastrofalno? Zdaj tako je, Slovenec ne gre svoje kože ven, kot v vseh akcijah do zdaj je tudi v Medvodah, tako da ljudje zelo radi pomagajo. Tako se oglašajo na občino Medvode neposredno ali pa na občinski štab, da so pripravljeni pomagati. Mi smo to vzeli na znanje in ravno v teh urah teče sistem, kako bomo lahko pozvali, identificirali te prostovoljce in mogoče, če bo vse posreč, jutri začeli tudi tistim prostovoljcem. Pomočjo prostovoljcev v občini Medvode od zadaj pripravljamo tudi že del materialno-tehničnih sredstev, kar jim bomo lahko ta trenutek ponudili, ne bomo pa mogli čisto vse ponuditi, to je pa tudi res. Tako da, kdor bo to videl, mogoče te dni, pa če bo prišel pomagati, je fino, če lahko sabo prinese kakšno lopato, metlo, rokovice ali pa mogoče celo samokolnico. Sigurno bomo to potrebovali, saj stanje na terenu izkazuje, da je zelo veliko poplavljenega, zelo veliko je mulja po tleh, zelo, zelo veliko škode in na nek način bo to treba v čim krajšem času tudi spraviti v normalno življenje. Štab seveda zdaj deluje neprestano, še vedno. Kako danes usklajujete dela, ni toliko več nevarnosti, kot je bilo včeraj, vendarle dežuje pa še. Ja, seveda skozi spremljamo dogodke na terenu, kakor sem že prej omenil, še vedno prihajajo pozivi po pomoči in predvidevamo, da bodo še vedno v naslednjih dneh prihajali pozivi po pomoči. Hvala Bogu se je intenzivnost dežnih padavin, da se je umirila, tako da nekako probamo počas pripeljati do tega, da bi se zadeve normalizirale in da bomo dobili končno res tisto relevantno stanje na terenu. Moram reči, danes smo imeli probleme, ker pač izvajamo izvedovanje tudi iz višine preko drona. Uspeli smo tekom celega dneva dobiti samo mogoče uro ali pa dve, da ni padal dež, da je dron lahko poletel, tako da smo tudi iz višine dobili nek pregled nad samo situacijo. Moram pa reči, da kaj taga še nismo videli in žal ne želimo, da bi še kaj taga videli. Seveda bodo pravzaprav konkretne ocene podane lahko šele kasneje, pa vendarle škode na stanovanjskih objektih so takšne, da bo kdo moral zapustiti svoj dom ali ne, pa najbrž je največja škoda pravzaprav na infrastrukturi, plazovi so odnesli ceste. Dejansko je to. Zdaj je zelo težko ocenimo, kjero stanovanje bo primerno za stanovati, katero ne. Moram reči, da ravno ta trenutek imamo na terenu tudi, bom rekel, dežurnega statika občine Medvode, ki upravlja oglede in mogoče bo čez kakšno uro podal neke ocene. Danes ocenjujemo prometnice, a ne? Kaj lahko sprostimo, kaj more ostati zaprto, ker naša primarna naloga je, da do vsake hiše, do vsake osebe v občini Medvode lahko pride reševalec, gasilec oziroma policija. Žal ta trenutek to še ni omogočeno. Zdaj, kar se tiče gospodarstva, nekih takih zelo relevantnih podatkov še nimamo, razen iz obrtne cone Preska, kjer se v eni izmed firm bojujejo za vodostajem,
vodostajem vode v njihovi obratovalnici, ker če se bi vodostaj dvignil, potem bi nastala velika gospodarska škoda tako na opremi kot tudi na izdelkih. No, tukaj je zelo uspešno, da bi pa kakšna druga firma potem izrazila še do tega trenutka, da ima kakšne zelo velike probleme, pa še ni. Moram pa še enkrat poudariti, da zadeva še ni zaključena. Ne? Treba je le vedeti, da smo v času dopustov, da smo praktično v času vikenda, da marsikatera firma bo šele v ponedeljek začela delati, bo šele v ponedeljek bo videla, kako in kaj bo, tako da čisto jasne slike ta trenutek nimamo. Dežurna številka štaba civilne zaščite Medvode, izpisana na ekranu, še vedno ostaja 01-361-9525. Pristojni priporočajo, da namesto na številko 112 vse potrebe po pomoči javite na to dežurno številko. Danes je bilo, kot smo lahko slišali, na terenu več kot 250 posredovalcev in brez prostovoljnih gasilcev seveda ne gre. Tako v petek kot v soboto so bile delovne prav vse ekipe prostovoljnih gasilskih društev iz naše občine, na pomoč pa so jim danes priskočili še gasilci iz drugih občin. Mogoče prva ocena, kakšno je trenutno stanje na terenu, kaj se dogaja? Ja, zdaj po tej katastrofalni poplavi se nekako razmere normalizirajo. Danes so na terenu vse gasilske enote, gasilske zveze Medvode. Na pomoč nam je prišla tudi celotna gasilska zveza IK. Poklicali smo slovensko vojsko, 21 pripadnikov vojske s 6 vozili je trenutno v Medvodah in pa v Smledniku je enota civilne zaščite za prečrpavanje večjih količin vode. Tako da v objektih, kjer se je voda umaknila, se prečrpava vodo, druge pa se je začelo tudi z izčiščenjem, večje delovišče pa je tudi še v Lučnici, kjer se je sprožilo več plazov in kjer so tudi močno z blatom zalite bile tudi hiše. Približno koliko gasilcev sodeluje in na kakšen način se koordinira njihovo delo? Vsako gasilsko društvo samo koordinira svoje dejavnosti na področju, ki ga pokriva, ali imate kakšen skupni štab? Trenutno iz gasilske zveze Medvode deluje na terenu nekje 130 gasilcev, 30 pa jih je še iz gasilske zveze IK. Vse to skupaj koordinira štab, ki je stacioniran v športni dvorani in na vse intervencije jih napotimo iz štaba. Pri tako velikem obsegu pač ta teritorialna področja gasilskih društev se ukinejo in se potem glede na prioritete razvršča gasilske enote na posamezne intervencije. Se pravi, za tiste, ki ocenimo, da je bolj prioritetna, tista se tudi hitreje sanira. To so v glavnem prostovoljci. Kako pravzaprav zmorejo se to, glede na to, da vemo, da se je to pričelo že včeraj, prejšnji dan, tam malo po polnoči vse skupaj, toliko pa tudi ni tistih prostovoljcev, ki bi lahko non-stop delali na terenu? Ja, imamo srečo, da smo res številčna organizacija in da kljub dopustom, ne, ki so v tem času, imamo zadostno število gasilcev na terenu. Je pa res, da smo včeraj nekje popoldne polovico gasilcev poslali na počitek, zato da so danes lahko spočiti in da so lahko ponovno pričeli z delom. In pa tudi zato je danes prišla na pomoč tudi gasilska zveza IK, tudi med regijsko oziroma regijsko sodelovanje, med občinsko sodelovanje je tukaj pomembno, da društva in gasilci, ki niso bili v tej ujmi toliko prizadeti, pridajo na pomoč v druge občine. V ta namen je bil dvignen tudi državni načrt za nesreče ob poplavah in tako, da tudi te sročke naj bi potem po sami intervenciji nosila država. Kako je z opremo, bom rekla, z aparati za črpanje vode, agregati, imate tega dovolj? Ja, v osnovi smo imeli dovolj, zato ker je šlo za prečrpavanje velikih količin vode. Zdaj, ko smo pa v fazi, ko so bile te glavne volumni vode prečrpani, pa primanjkuje teh manjših potopnih črpalk, pošle so tudi v vseh trgovinah,
Tako da ja, gremo sistematično od, po ulicah od ene hiše do druge, po vaseh, od, se pravi po vrstnem redu, in vsi bodo prišli na vrsto, prosili bi tukaj samo za malo potrpljenje. To delo včeraj je bilo zelo nevarno. Tukaj, a ne, v vseh teh vodotokih, v vseh tok deročih vodah, vsaka napaka se lahko plača z življenjem. Tisto, kar je pa zelo pomembno in tisto, kar mogoče smo bili mi manj navajeni, je pa to, da smo včeraj prioritete postavljali resnično na življenje. Ne. Ko smo reševali ljudi iz objektov, ki jih je obkolila voda, imeli smo v Ločnici evakuacijo, ko je hiša ogrožal plaz, imeli smo reševanje turistov iz avtodoma, ki jih je presenetila visoka voda ob Sori, in vse to ja, smo rešili, tudi veliko s pomočjo reševalcev na vodi iz Gornjih Pirnič, in pa tudi zato so bili včeraj poklicane potem še iz druge tudi tri dodatne enote za reševanje na vodi, tako da skupaj nam je potem vse to uspelo premagati. Res pa je, da razen dveh poškodb gasilcev, kakšnih hujših stvari ni bilo, in ohranili smo vsa življenja, kar je bilo pa prioriteta. Osrednja gasilska enota v naši občini je prostovoljno gasilsko društvo Preska Medvode, kjer smo med prevzemom posebnega vozila namenjenega osnovni higieni gasilcev zmotili predsednika društva. Predstavnikov ostalih izjemno aktivnih prostovoljnih gasilskih društev nam danes v natrpanem delovniku ni uspelo dobiti pred mikrofon, zato jim kar takole preko televizijskih ekranov v imenu vseh občanov kličemo en velik hvala. Mogoče za začetek, če lahko nekoliko orišete delo vašega društva v teh zadnjih dneh, v zadnjih urah, kako je vse skupaj potekalo skozi vaše oči, glede na to, da ste delovali na območju, ki so ga najbolj prizadele poplave? Ja, naše društvo, prostovoljno gasilsko društvo Preska Medvode kot osrednja enota, smo v tem nesreči, kakorkoli že v tem neurju, deževju, posredovali več ali manj samo na našem koncu, zato ker smo imeli pri nas toliko dogodkov, da smo jih komaj obvladovali. Posredovali smo do tega trenutka na 69 različnih lokacijah. To pomeni, da smo na kakšni lokaciji tudi na večjih koncih oziroma večjih objektih. Zunaj so ekipe od včeraj od 0:22 ure, ko je prvič zapisal pozivnik. Od takrat je kompletna enota aktivna, vsi operativni člani tudi iz dopusta so prišli, so se z morja vrnili, vsi smo tukaj, delamo. Pač potem je pa še prešenca tukaj poplavila čez in nam je še gasilski dom zalila, noter uničila, mislim, zalila kompresor za polnjenje tlačnih posod, ki jih potrebujemo za avtonomno dihanje ob notranjih požarih, ampak takrat, kaj pač zrak takšen, ki ni v redu zadihati, normalno, ne. Tako da imamo kar malo problem, kako pa kajmo zdaj naprej šli, pa še centralno kurjavo, ampak to bomo že zrihtali, važno, da v tem lahko nemoteno pomagamo našim krajanom, da pridejo nazaj k sebi, tole bomo pa že zrihtali. Na območju Preske so bile tiste prve težave, torej kakšne? Ja, najprej so bile, se pravi, hudourniški izlivi, zaradi neurejenih, mislim, po moji oceni, ne, ki je nestrokovna, no, zaradi neurejenih potokov, pač obrežin, je bilo vse zabasen, veje pa to je vse dol prinesel, zabil, potem je prišel pa voda šla tako, kak gre, vse povsod. Tako da vse tele doline tukaj spoh ograjcev, ki pridejo, so, mi smo imeli z treh koncev, smo imeli voda. Pa je pa še Sava šla čez, pa Sora, tako da smo mogli pa še na koncu rešiti tudi dejansko življenja ljudi, ker so bili pač hiše pač pod vodo. Na poplavnem območju torej ste kako pristopali, glede na to, da so to verjetno tudi za vas neke nove izkušnje, na katere niste pripravljeni ali pa recimo, da ne morete niti biti, glede na to, da so, je obsežnost poplav takšna, da pravzaprav niti pomisliti nismo upali na to. Mislim, obsežnost poplav je že toliko obsežna, da nismo upali nikoli misliti na to, ker po nobenih izračunih ni bilo možno, da bi to se lahko zgodilo. Naša enota je pripravljena na to, imamo upremo za pač posredovanje na, ne vem, parih dogodkih, nimamo pa ne ljudi, ne sredstvo, da bi to lahko posredovali na, ne vem, stotih dogodkih hkrati, to pač ne more zagotoviti. Ne? Ampak za normalne zadeve, za par dogodkov hkrati smo
zelo dobro upremljeni, pač lahko bi bili še boljši. Imamo tole, kaj je že raft, iz katerem smo rešvali tamle dol ob občini, ki je Sora šla čez, smo rešvali, se pravi, dva otroka pa dve odrasti osebi, potem pa še na Gorenjski cesti proti Mednam. Smo pa tudi eno gospo rešvali, pa še mačka, kater me je dobro ugriznil, ampak rešili smo jih, tako da to smo pripravljeni, so pa seveda sodelovali tudi druge enote, nismo samo mi. Na telih rešvanjih iz vode so sodelovali še kolegi iz PGD Zgornje Pirniče, ki jih lahko samo pohvalim, pa se zahvalim za pač njihovo pomoč. Tako da mi super sodelujemo tukaj v Medvodah z vsemi enotami, ampak takrat, ko imamo del, imamo vsak na svojem koncu del. Če pa kdo lahko pride pomagati, če nima pri sebi, pa skupaj sodelujemo. Tako, ko smo sodelovali s PGD Smrednik, pa potem še z Biljem v tej industrijski coni, ki je bila zalita, sile se razporodijo tako, kar je pač potreba. Ne? Kako stojite z opremo? Slišali smo, da nekaj opreme vam je uničila, poplava v hiši. Kako sicer stojite z opremo? Je kaj, kar primankuje, kar potrebujete, oziroma ja, kako je s tem? Naša oprema, ne, je reševalna, je pač specialna. Ne. Tole, kar imam jaz zdaj oblečene, drugače opleka, ki je namenjena notranjim napadom, se pravi požarom, gašenje pač noter, da se ščiti pred temperaturo. Za poplave ta zadeva ni v redu. Premoč čez čas, se pravi si ves čas posredovanja premočen, enako je iz škornji, so tudi namenjeni za pač druga posredovanja, niso za vodo. Nekaj jih imamo, ampak tako, kot sem že omenil, nimamo pa to za celo enoto. Ne. Naša enota pač ima drugače 50 operativnih gasilcev, tako da ne moramo vse opremiti s tem. Ne. Zdaj pa takrat, ko so pa takšni ekstremni pogoji, kot so bili zdele, smo mogli biti vsi zuni, se pravi, imaš tist, kar imaš in delaš s tem, kar delaš, zato ker tam un kaj zalit mu je še sigurno slabš, kot pa tebi, ki imaš pač, ne vem, 10 ur noge v vodi. Ja, ne. Ampak to bomo že zrihtali. Drugač, ja, opreme, tudi ta se unič, ker ni zato le uporabljena, kot je njen namen, ampak bomo že, nekako. To drugač, pa kot sem že prej omenil, največ problem imamo lihti s tem kompresorjem z polnjenje tlačnih posod, no enako je pa tudi s temi motornimi brizgalnami. To so vse pač naprave, ki stanejo več kot 20 000 evrov, se pravi, mi imamo dve takšni uničeni, plus še en kup manjših, ki so pa po par tisoč evrov. Tako da, ampak to bomo že probali nekako malo se znajdeti, kaj popraviti, če pa ne bo šlo, bomo pa pač mogli nekje poiskati sredstva, ker verjetno občina jih ne bo imela, ker imamo totalno pač razdajanje narave. Tako da, če bo pač še enkrat kaj v bližnji prihodnosti prišlo, nažalost ne bomo mogli sami to hiter posredovati na tolikih koncih. Ne. Ker tudi zdaj se nam pozna, da moštva imamo zadost, opreme pa nimamo, da bi lahko na vseh koncih posredovali hkrati. Ne. Kakšen je odziv? Videli smo, da je tudi nekaj novih fantov se pridružilo. Občani pridejo na pomoč s kakšno hrano, vodo, s prigrizki. Kakšen je odziv recimo občanov? To je pa tako odziv, da pač, ko se že zdaj sem vprašal, imam kurjo pa res, mi imamo tako srečo, da imamo take, bom rekel, super krajane, sosede, podpornike, prijatelje, kaj se vem koga, kličejo iz celje Slovenije, prišli so pomagati, bom rekel, naši bivši člani, ki so se pač ucelili, pa so tam gasilci, so zdaj nazaj prišli tukaj le pomagati, že dva dni delajo iz ne, Primorske, iz vseh koncev Slovenije so se vrnili sem le v domač kraj pomagati. To je res lepo za srce videti, ko si v taki stiski, kakor smo se mi zdaj znašali. To, potem so tudi podjetja klicala, eni so nam pripeljali mobilno kopalnico, da se fantje lahko, rekel, normalno umijajo, zato ker se vemo, kaj vse teče po telih vodah, od fekali do naftnih derivatov, ni da ni, pač to, da probamo to higieno vzdržvati, da ne bi še kdo kaj zbolil. To, naše, bom rekel, mame, tete, sosede, bom rekel, tukaj le prijateljce, mislim, nas res lepo zalagajo, skrbijo za dobrote domače, tako da tist ne bo nobeden lačen žajen, tudi sami smo skuhali že malo, pol naši gostinci nas tudi zalagajo iz razno hrano, mislim, imamo vse. Tukaj res se iz srca zahvaljujem vsakmu posebej pa skupaj, da tako lepo skrbite za nas, ker je prav lepo res posredovati, bom rekel, ko veš, da je zadnja logistika poštimana, da nisi sam, tako da lahko samo na eno stvar misliš, kako boš pomagal
to situacijo zrihtati, pa umiliti za tiste, ki so jih res prizadele stvari. Še to, videli smo že vaš poziv pomoči za novo opremo, za nakup nove opreme, ki se je uničila, torej kako vam lahko krajani, občani pomagajo? Krajani nam lahko pomagajo tako, da pač, če ne drugega, saj pridejo do kakšnega gasilca, ne gleda, to je to naš gasilc iz Preska ali pa iz kjerkoli drugje, je za dosti samo dve besedi, da reče, hvala gasilci. To je ta prva stvar, ki nam največ pomeni, zato smo tukaj. Druga stvar pa, če kdo lahko pomaga, glede na stanje, ki je v državi, pa tole, pa sami, ki so prizadeti, če bo kakšen evrček prišel, bomo izredno hvaležni, ga bomo trikrat obrnali, tako, ker smo ga že do zdaj. Zdaj, ker bomo lahko nadomestili, bomo nadomestili, drugače bomo pa pač šli korak po korak, kaj se lahko naredi. Zdaj imamo tudi kar nekaj stroškov, čeprav računamo na to, da bo država te operativne stroške od goriva pa tega pokrila, če ne bo. Kot sem že rekel, imamo, hvala Bogu, res krajane, podjetnike, prijatelje, ki stojijo za nami, pa nam pač tudi takih časih, ki so zdaj le prišli, stopijo nasproti tok, da se nam napozna kakšna huda luknja. Tako da še enkrat hvala vsem za podporo in v besedah in dejanju in še v čem drugem. Hvala torej gasilci. Ja, hvala. Kot smo lahko slišali, je škoda ogromna. Takšne v zgodovini naše občine ne pomnimo. Večina kleti in pritličnih prostorov ob reki Sori in na sotočju Save in Sore je popolnoma uničenih. Nekaterim je voda vzela skoraj da ali pa vse imetje razen življenja. Zjutraj smo vstali, je bilo je vse, kakor je. Mož je išel na jučka pomagati. Srečko tu. Ja sam išla za njim, nejci bio na parkingu, sam videla kakšna je situacija. Dve vreće mam za pesak, pa sam takoj pomisla, će uhodna vrata zaštitimo, bomo zmagali. Pa sam župana uprašala, kje lako dobim pravi pesak, je rekao na deponiji, su vreće pa pesak. Takoj smo uzeli od sina auto delovno, on je pa za nam, pusti mi auto, grem u službu. Je rekao, Ljubo, takoj pridemo. Pridemo na dvorišće sa punim vrećama, začnemo metat vreće van, u stenu. Sam rekla, ne, dajte uz vrata. Petar je auto dao do vrata, začeo vreće metat, ja sam bila unot, muž sa strane zaupije, Pedro, probilo je. A voda gre tolk, z une strani, po dvorišću, naenkrat. Tamo je še vreće zmeto, ko je vidio da mu auto zalilo, je išao auto gor ispeljat svoje, se vrne nazaj, ja sam ostala u hodniku. Vrata su bila zaprta, metem voda šenkrat tolk, telefon mi je sin dao da mu shranim. Če bi ga dala, tlele bi bio, sam danska je najdu. Mu dam telefon gor, moje torbice pripravljeno sve u kuhini na mizi, Petar pride auto pustitle, pride nazaj. Zaupije, mami, mami, kje si? Sam rekla, pogledaj tukaj, sam pet van. Sam rekla, samo moj telefon pa torbicu. Prav, ne, ne, me zapovleče za ruku, me van izleče, je voda bila do tukaj. Muž za nami je bio u kleti, u skladišću. Če bi ja si išla po telefon pa po torbicu, bi me tist val, rukno tam u hodnik pa u kuhnu, Bog ve kako, tamo mi ni dovolio, smo ostali se tri brez telefona. Mužu je pao koje izgubo ga, moj ostao na mizi, Petrov je pa tut visoko dignut, ampak ni bio u roki. U tistmu momentu, tri minute smo mi u se tri prišli, voda je bila do tuka i do tuka sam prišli. Ja sam bila jučere tko normalna kokar, danas sam ceo dan jokala. Kad poj to pride, a ne? Smo tle stali, se veda cijela organizacija nas sreće, auta smo sad dali van. Petar je, do tuka je voda bila. Samo da je vreće dao van na vrata, ni pomagalo. Udrlo je. Su nas dali na dvoranu. Se vidim, nismo mogli gor biti. Smo prišli nazaj tu dok smo bili, gledali. Tamo je tako išao u kraj po telefone, po oblačila, u trgovinu nam kupo za obleć. Znači nismo imeli, pre nikol sam se tako i preoblekla, tisto mokro. Sam išla gor na dvoranu, sam se malo sredila. Ja se veda, gor smo res dobili vse, kakor je treba, ampak nismo gor mogli biti, smo tukaj skozi bili, potem smo išli še enkrat vse tri gor,
je prišel Grega gasilc, pravi, zaga lahko greste dol, je kopno. Pridemo tlele, seveda. Zdaj pa imamo tako, kar imamo. Nekaj smo dali vani. Sreči, pa je išel muž, pa sin, da sta dobila moju torbicu, dokumente, vse. Sicer je bilo malo plavalo. Nismo se pričakovali, aj naj bo pol metra. Naj bo metar, sam rekla. Samo vrata zaščitimo, čez okno ne more pridet. Je pa prišla posod 20 cm od plafona do. I kaj naj rečem? Metalo omara je cel zid, stara 50 let, trda, močna, eno je zdaj prebrnjena. Tako da smo kar dosti dobro odnesli, ta prvo, kar smo v momentu, se pravim, samo da je sin avto pustil tle, prišel nazaj, je še en val, taki. To je išlo, veš, na tri ture. To je bilo v tri, koliko pride, par metrov, pa spet. V momentu, s deponije, sa vrečama, vreče na vrata, ni pomagalo. Živite v bistvu na območju, ki je blizu vode, verjetno pa vse niste kaj tazga pričakvali, niti še ne doživeli, kako je vse? Že sem doživela 1. novembra 90. leta, smo imeli ravno tako, tako imenovano stoletno poplavo, ampak ni bilo tako hudo, kot je tokrat. Tokrat je pa res presegalo vse meje. Tako da jaz sem resnično na Sotočju, in kjer je bil udar najmočnejši za ta stari del Medvod. V stanovanju smo imeli 1,50 m vode po celem stanovanju. Iz kleti gor, ki je pa 7 m, to se pravi, bilo skoraj 9 m vode v stanovanju. Tako da, ja, hudo je. Hudo. Ostal mi ni popolnoma nič. Tako da vse, kar je tam lepo, kar je ostal, je tam lepo pod nastreškom za avto. Tudi, na žalost, avto je tudi bil poplavljen, tako da ne vem. Je šlo vse zelo hiter, ali? Ja, zelo je šlo hiter, sicer so bili zelo občinski možje od civilne zaščite, gospod župan, vsi so bili zelo ljubezniv. Celo gospod župan mi je odpeljal avto na varno, ampak žal tudi on ni predvidel, da bo toliko, ampak res toliko hudo, tako da je tudi na višjem nivoju na tržnici avtomobil zalil. Ja, pohvaliti moram civilno zaščito in župana, ampak proti naravi ne moreš. Zdaj trenutno živimo pri sester, pa poskušamo sanirati, mislim, saj tisti mul ven, ker je bilo v stanovanju 25 cm zjutraj mulja, smo prišli, kje voda odtekla. Tako da, ja, bomo poskusili. Upam, da nam bo občina kaj pomagala. Sicer imamo zavarovano, ampak tisto zavarovanje ne bo nič pomagalo. Tako upam, srčno upam, da bo občina kaj prispevala v sanaciji. Tako da jaz si preprosto kot upokojenka ne predstavljam več, da bi morala še enkrat vse sanirati. To bi jaz smela povedati. Več pa nima. Kaj naj reče? Danes sem se, ko sem sprijela gor tisto malco, takrat sem se zjukala. Včeraj sem bila, samo kad sem življenje rešila, pa Anita, direktorica pravi, zaga svaka čas Vegmans. Jaz nisam vedela, jaz mislim, ok, ja sem samo živa. Šele zdaj je pa, kar je. Ja, mislim, sa svi strani se kličeju pomoć. Kaj rabaš? Trenutno, niti sama ne vem, kaj? Kaj narabam? Rabim prenoćište, recimo. I sploh ne moram, evo, kar imamo to u autu. Raskužilo, pa takve stvari, pa malo te oblekce. Se mi ni mar za to. Stanovanje je miks.
vse, recimo, nekaj smo res imali taki občutek, vse smo vzignili gor, recimo, muž je dal dinarnicu pa tiste dokumente, kar ima čist visoko gor na omaru. Ni se pričakoval, da bo to, ampak je gor odložil, telefon imel pri sebi. Zdaj jo pa nima. Ker je res voda prišla visoko, nisem pričakovala. Sem mislila, da bomo samo vhodna vrata zaščitili, kar pride, vnot naj pride. Kje je vrata, so vhodna zmetana. Vnot, vse štokovi, vse, mislim, najbolj, da greš te pogledati. Nahajamo se na Rakovniku 22, povejte, kako... In podobnih zgodb, ob katerih človek ostane brez besed, bi po naši občini na žalost lahko slišali še mnogo. Intervenciji, ki je trajala 2 dni, sedaj sledi sanacija. Mnogi ste že priskočili na pomoč sorodnikom, prijateljem in sosedom. Hvala vam. Vse, ki ste v prihodnjih dneh pripravljeni pomagati prizadetim soobčanom pri čiščenju domov in pomagati pri čiščenju javnih površin ter objektov, pa občina Medvode poziva, da javite svojo pripravljenost prek spletnega obrazca, dostopnega na spletni strani občine Medvode www.medvode.si ali preko telefonske številke, ki je izpisana na ekranu 01-362-6222. Zagotovo bo lahko pomagal prav vsak, ki bo to želel, bodi si v delovnih akcijah ali z materialno ali pa denarno pomočjo. Spremljajte tudi obvestila na spletni strani občine Medvode, kjer boste dobili najbolj relevantne in najbolj aktualne informacije. Ko bo voda odtekla, se bo prava škoda šele pokazala v vsej svoji veličini, ki jo je narava spet pokazala nam, ki moramo sedaj stopiti skupaj. Pokažimo, da to zmoremo in srečno Medvode.